Termotehnika je podjetje s 40-letno tradicijo na področju trgovine poleg salona kopalnic in instalacij v Novem mestu, kjer je sedež podjetja. Imajo velika prodajna centra še v Ljubljani in Gerbičevi ulici 110, na Viču in v Mariboru, na Železnikovi 8 na Podbrežju, ki sta dobro založena z opremo za ogrevanje, vodovod, plinske instalacije, hlajenje, prezračevanje in kopalniško opremo. Termotehnika ima najboljši salon kopalnic s programom Kolpasan v Ljubljani, kjer lahko najdete kadi, tuše, masažne sisteme, savne, kopalniško pohištvo, keramiko, sanitarne armature in material za cevne instalacije. V njihovi ponudbi so tudi toplotne črpalke in sončni kolektori, ki predstavljajo ekološko prijazen in energetsko varčen način segrevanja sanitarne vode in ogrevanja prostorov. Na zalogi je prek 30 tisoč artiklov, s katerimi obskrbujejo več kot 400 monterjev in trgovcev na območju celotne Slovenije. Termotehnika, več kot trgovina.